Ko smo enkrat družba obdobja, je vsaka noviteta, vsaka revolucija grožnja in ne priložnost. Zahodni svet, zahodna civilizacija troši več, kot ustvarja. Dokler mi nimamo rešenega problema sezonske hrambe energije, je ta cilj razogljičenja neizvedljiv oziroma izjemno drag, razen če gremo v res 100% jedrski scenarij. Umetna inteligenca bo povzročila ogromno rast potreb po električni energiji, te glavni liniji, na katerih se bo dogajalo AI, umetna inteligenca in pa robotizacija. In to v kombinaciji ena z drugo. En lep pozdrav v novem SBC-vem podcastu. Tokrat bomo gledali v prihodnost, v čas, ki je šele pred nami. In najlažje je dobiti nek dober vpogled, morda celo dober namig, ali pa predvsem dobro razmišljanje z ljudmi, ki so na svojem področju zagotovo vizionarji. S tistimi, ki so v pravem trenutku zgodovine, torej lani, predlani, pred desetletjem, znali prepoznati družbene, ekonomske, politične, geostrateške spremembe, se pravilno odločili in ne samo enkrat, ampak večkrat in na podlagi tega svoje življenje usmerili v popolnoma drugačno smer. Slovenija je morda malce nenavadna država. Ne znamo ceniti tistih, ki so naredili velike preboje. Ko imamo lestvice najbogatejših, se pogovarjamo le, koliko denarja imajo in ne, kje so ga zaslužili ter kako. Zato smo rekli, v redu, pa poglejmo na stvar malce drugače. In bomo. Boštjan Bandelj je zagotovo človek, s katerim lahko govorimo o marsikaterih stvarih. Je človek, ki se je pravilno odločil. In zato smo rekli, pa poglejmo, kakšen je njegov svet prihodnosti, oziroma kakšen misli, da bo. En lep pozdrav. Lep pozdrav, živijo. Ja, najprej hvala lepa, da ste si vzeli čas. Se bova tikala ali vikala? Kako vam je ljubše? Dajva se kar tikati. Jaz sem za neformalni način pogovora, tudi bova bolj sproščena in debata bo lažje stekla. Se mi zdi, da je res tako, ampak moram vprašati na začetku, ne? Včasih mi potem kdo reče, ja, pa saj si se kar tikal z njim, ne? Ali pa z njo, pa jaz rečem, da, ampak sva se že nekaj časa prej pogovarjala, zdaj se pa takole na začetku dogovorimo, pa je pa stvar lažja, prav? Se strinjam. Zanimivo izhodišče si mi dal pravzaprav ti. Tukaj se ti moram zahvaliti, ko sem razmišljal, da boš prišel k meni v podcast, v ta SBC-ov studio. Se rekel, kaj lahko novega povem o moji poslovni poti, pa saj to je že kar precej znano in sem rekel, saj to je pa res. Me pa zanima en kup stvari, ne kako je do tega prišlo, ampak kako razmišljate ljudje, ki ste se res prav odločili na svoji poslovni poti. Zato mogoče na začetku vprašanje, ko sem naredil ta uvod, a sem ga kje polomil? A si imel ta uvid v prihodnost, ali si imel samo veliko sreče? No, imel sem ogromno sreče. Jaz mislim, da sem imel srečo, da sem se rodil relativno brihten, da sem se rodil v državi, kjer sem lahko svoje kapacitete izkoristil, udejanil, se izobrazil, imel pogoje za ustvarjanje. In ne nazadnje, da sem se rodil in da še zdaj imam družino, ki me podpira na tej moji poti. Kar se pa tiče drugega dela vašega vprašanja, tvojega vprašanja, oprosti. Ja, jaz sem že od malih nog me je zelo zanimala ta dinamika sveta okoli nas. In sem bil vedno zelo študiozen, zelo veliko sem bral, vse stvari so me zanimale, različna področja. In poleg tega, da sem srkal informacije, sem tudi zelo veliko razmišljal, ne, o tem, kaj se v svetu dogaja, kakšni procesi se odvijajo in kaj to pomeni za prihodnost. In potem na podlagi tega sem gradil, ali pa tudi s tem uvidom sem gradil tudi svoje podjetniške zgodbe in to delam še danes. Rekel si, da si veliko bral, da si bil študiozen. Kako izgleda tvoje jutro? Kaj najprej zjutraj prebereš? So to delnice, so to energetske številke iz sveta, iz Evrope? Sam, na primer, zjutraj preberem statistiko, ampak športno, kako je odigral Luka Dončić po noči tekmo. No? Ja, zadnje čase se zbujam tako nekje med 5 in 6 uro zjutraj, ne, je ponavadi še tema, družina še spi, v miru se lahko posvetim tem jutranjim ritualom. V zadnjih letih je moj prvi vir informacij X, zdaj po ta novem, včasih Twitter. Tam sledim mogoče nekih 150 kanalov. Zanima me pa predvsem zelo zgoščeno, kaj se je v zadnjem dnevu oziroma v zadnji noči zgodilo. Se pravi, spremljam neke
geopolitične stvari, izjave pomembnih politikov, zaključke kakšnih političnih sestankov. Spremljam, kaj se dogaja na evropskem energetskem trgu. Zdaj sem zelo vpet v te dnevne vzorce trgovanja z električno energijo v okviru podjetja Nege, in tako da spremljam v bistvu po različnih evropskih državah, kako se gibajo te zelo kratkoročne urne cene električne energije, kakšni so vremenski vzorci, a prihaja obdobje z veliko sonca, z veliko vetra, polarni mraz in tako naprej. Spremljam tudi poročila iz teh kriznih žarišč sveta, kaj se dogaja recimo na ukrajinsko-ruski fronti in tako naprej. Tako da temu namenam, bom rekel, zjutraj kar 45 minut, da si ustvarim neko sliko in da sem na tekočem z aktualnimi dogajanji v svetu. Dobra izhodišča si mi dal. Najprej nenavadno, da si omenil, da tvoj vir informacij prihaja z X-a. V Sloveniji imamo do nekdanjega Twitterja, kar malce nenavadno stališče. Morda zakaj? Ker je malo uporabnikov, ker se zdi, da na njem ves čas poteka neka vojna med levimi in desnimi in da je nivo komunikacije res nizek. Ampak vendarle v Ameriki je pa X popolnoma drugačen medij. Sploh potem sicer s prevzemom Elona Muska se mi zdi, da se je spremenil. Kako ga ti vidiš? Glede na to, da ga uporabljaš, si verjetno sam izbral komu slediš, pa tam imaš dve možnosti, kaj ti on priporoča, pa kaj ti slediš, kaj izbereš. Ja, če naredim mogoče malo uvod na začetku, se pravi, jaz sem časopise berem od osnovne šole, ampak potem sem zelo hitro sledil vsem tem revolucijam, ki se je v času mojega življenja, nisem več najmlajši, nisem tudi najstarejši, ampak v teh, 40 letih in nekaj, se je ogromno enih stvari tudi v tem medijskem prostoru zgodilo. In sem zelo hiter pol prešaltal na internet, pa začel spremljati tuje medije. Dolgo časa sem spremljal recimo Reuters, Bloomberg, Financial Times in tako naprej. Zdi se mi pa, da v zadnjem obdobju res imamo poplavo enih informacij. Lahko bi bral cel dan, pa ne bi prišel do konca. Meni Twitter ustreza zato, ker se mi zdi, da na zelo zgoščen način podaja tiste glavne točke, pač stvari, ki so se v aktualnem času zgodile, potem pa daje možnost, da če te kaj zanima, da se poglobiš globlje ali preko linkov na posamezne članke ali pa malo poglobljeno branje. In ja, uporabljam izključno tisti svoj timeline, skratka sledim mogoče 100-150 akontom in spremljam izključno samo tiste. In tudi tukaj je stalno ta fluktuacija. Se pravi, najslabših 10% gre vsako leto ven in drugih 10% se recimo doda. Ker če ocenim, da pač je kakšen račun izgubil svojo kredibilnost ali pa neko sporočilno vrednost, ga neham slediti, pa začnem slediti čemu drugemu. Se mi zdi pa pomembna še ena stvar, z vidika teh poplave informacij, je zelo pomembno kot prvo, da znamo izluščiti zrno od plevela, se pravi, ogromno imamo nekih lažnih informacij tukaj, ali pa nekih zavajajočih stvari, vzetih izven konteksta in tako naprej. Se pravi, zelo pomembno je, da imaš neko širino, neko znanje in da znaš kritično oceniti, kdo pač razlaga nekaj, kar ima smisel, kdo ti pa po domače povedano bučke prodaja. In pa pomembno se mi zdi še ena stvar, skratka, da se ne zapiramo v neke svoje mentalne ali pa ideološke mehurčke. Jaz vedno sledim računom z nekimi različnimi izhodiščnimi pozicijami. To in kar se tiče gospodarstva, in kar se tiče politike, in kar se tiče vojen, recimo. Zato, ker si hočem sam ustvariti svoje mnenje. In da si to lahko narediš, moraš vedno slišati argumente z obeh strani. Zdaj si mi že odgovoril na vprašanje, ki sem ga nujno želel postaviti, in sicer, ko sledimo, novicam na družbenih omrežjih, pa naj si bo to X ali pa TikTok, hitro postanemo ujetniki nekih parametrov, se pravi teh balončkov, da dobiš zgolj eno stran, eno resnico, če temu lahko tako rečem. In to je to, kar si prej omenil. Se pravi, zelo pomembno
se mi zdi ta osnovna nastavitev. Ne? Saj na X imaš dve možnosti. Res. Eno je for you, ne? Zate, ker ti algoritem določa, kaj boš ti bral, tega se jaz striktno izogibam. Ne? Ali pa da slediš samo tiste račune, ki si jih sam izbral in potrdijo. Tako da jaz uporabljam samo tega drugega. Omenil si časopise, do tja še zdaj prideva, bova z mediji začela kaj pač. Od tam jaz prihajam, sem malo doma, lahko rečem. Kako je pa s slovenskimi mediji? Ne, vem, tvoj svet je svet, ki se dogaja okoli nas, ker je vendarle pomemben tudi za tvoj posel, ampak vendarle je tudi doma zelo pomembno, da razumeš, kaj se dogaja, kako vse skupaj teče. Kako je z domačimi mediji? Tudi slovensko, bom rekel, aktualno dogajanje se zelo dobro da slediti na X-u. In scena je pač takšna, kot je naša družba. Kakofonija enih informacij, različnih pogledov, z različnih zornih kotov, dostikrat konfliktno. Na koncu je vsaj moje razmišljanje enako, kot če gledaš širni svet. Iz te poplave informacij si moraš sam ustvariti svojo sliko. In to se mi zdi izjemno pomembno. Je pa tudi na nek način to nek rizik oziroma neka grožnja tudi na načinu, kako funkcionira naša družba. Vedno bolj potrebujemo posameznike, ljudi, ki znajo sami oceniti, kaj je res in kaj ni, kaj je prav in kaj je narobe. In v tej poplavi informacij, ki smo jih priča danes, je to ni več tako enostavno. Ne zahteva nekako razmišljujočega, pa tudi angažiranega posameznika. Kaj pa, na primer, tradicionalni mediji, tako radi jih imenujemo tradicionalni, pa spletni mediji. Kaj pa televizija, radio, na primer, spletne strani, tiste, ki so najbolj brane v Sloveniji? Je to tudi tvoj vir informacij? In zdaj, če te izzovem, če na Twitterju sam naravnaš, komu boš sledil, tukaj slediš temu, kar ti naravna uredništvo teh medijev. In tukaj zdaj bijejo ta boj tradicionalisti, ki rečejo, tam je že določena usmeritev, medtem ko je na družbenih omrežjih vendarle več svobode. Kako vidiš to? Ja, se tudi tradicionalni mediji, vsaj zase, če rečem, so sigurno del mojega življenja in doma je pač popoldne, zvečer televizija prgana, v avtu dostikrat poslušam radio in tako naprej. Zdi se mi pomembno pač, da najdejo svoje mesto v tem hitro razvijajočem se svetu, da se znajo tudi prilagoditi tem novim generacijam, ki prihajajo. Mladi recimo razmišljajo in gledajo na ta informacijski svet povsem drugače, z drugega zgornjega kota kot mi, malo starejši. Mogoče zanimiva stvar, prejšnji teden sem bil na eni okrogli mizi, kjer so bili tudi predstavniki medijev, in od tradicionalnih do teh novih in tudi ena predstavnica res mlade generacije. In 10 minut je tekla debata o kredibilnosti slovenskih medijev in pač te tradicionalni in te novejši, podcasti, politične analitike in tako naprej so razglabljali, kdo je bolj kredibilen, na kak način se trudijo biti kredibilni. In potem na koncu se ta mlada gospodična oglasi in pravi, veste kaj, za mlade kredibilnost sploh ni več na vrhu neke pomembnosti po kriterijih za spremljanje medijev. In naenkrat je nastala tišina. Tudi sam, bom rekel, od celega panela, ki traja mogoče pol ure, se mi je najbolj v srce, v spomin zatisnila ta trditev, ker implicira ogromno enih posledic za delovanje naše družbe v prihodnjih desetletjih. Ampak prvo vprašanje, ki se seveda ob tem pojavi, je, komu torej verjeti? A verjeti sebi? Verjeti sebi. Se pravi, zato je pa nujno treba delati na splošni izobrazbi, na branju, na znati, naučiti se razmišljati svojo glavo. Priti do zaključka, ne ki ti ga plasirajo, ampak na katerega se sam dokopljaš na podlagi cele vrste informacij, ki jih pridobiš z različnih virov. Če sva reciva iz istih ali pa podobnih generacij, ker je bil dan kar
dobro razporejen. Ne? Zvečer smo vsi sedeli pred televizijo in gledali potem gospode in gospe na televiziji, ki so brali poročila, in smo se nekako priučili, da to, kar je tam, ne, je neka resnica, oziroma je tako, ker tudi ni bilo možnosti. Sam sem tudi zjutraj prebral časopis, ne, še razvažal sem ga, prebral in potem zvečer slišal tisto, kar je bilo v resnici že čez cel dan. So nas naučili, recimo, no? Ali pa je bila to neka šola življenja. Kaj pa ti mladi, ki gredo danes v šolo, naprimer, ne, imajo v rokah pametne telefone za ogromno vsebine? Prejšnji teden je minister za šolstvo dejal, sam si ne predstavljam, da bi iz šol izključil ChatGPT, to bi bila velika napaka. Medtem ko sem na drugi strani prebral Dana Podjeda, ki je rekel, ne, to je napaka, da ga ne izključimo, ker to nas poneumlja in vendarle odpira več vprašanj. Skratka, tudi tukaj imamo zdaj težko vprašanje, kako te mlade pripraviti, da bodo našli pravo resnico. No, pa sej v najni mladosti, jaz mislim, da je bilo zelo podoben. Ne? Nekako so nam servirali neko resnico, a ne? Jaz vedno sem bil spoštljiv, nikoli pa nisem bil poslušen. Tudi če sem kdaj slišal kaj, s čimer se nisem strinjal, ali pa mi je bilo jasno, pač, da to ne drži, pač sem si mislil svoje. In mislim, da zdaj situacija ni popolnoma nič drugačna, mogoče samo kanali, po katerih te informacije ali pa te zapovedane resnice prihajajo, so malo drugačni. Zdaj, glede na to, da veljaš tudi za enega najbogatejših Slovencev, pa da sva začela govoriti o medijih, to bi lahko morda kdo že razumel. Aha, kapitalisti, ne, tisti, ki imajo veliko denarja, bi radi imeli medije po svojem okviru. Kakšni bi bili pa idealni mediji? Mediji, ki bi dejansko delali tisto, kar pričakujemo od njih. In ali vemo sploh, kaj pričakujemo od medijev? Ker se mi zdi, da je ta debata danes tako ali tako čisto zmedena. Ja, to je pa tako zahtevno vprašanje, ki bi mogoče res bilo bolj primerno za kakšnega medijskega strokovnjaka. Jaz lahko sam zase rečem, kaj pričakujemo medijev. Mislim, da je bilo to že jasno iz najne zdajšnje debate. In kar je pa fajn, je pa danes imaš na voljo toliko medijev, da si lahko po posebnih preferencah zbereš, katerega boš spremljal. In to meni popolnoma zadošča. Ok, greva naprej, ta družbeni vpliv. Dosti časa so vsi govorili, da mediji kreirajo družbo. Danes se mi zdi, da je velik vpliv tudi družbenih omrežij, morda tudi umetne inteligence, že pod tem, kar se pravzaprav dogaja na družbenih omrežjih. Ali te to kaj plaši? Oziroma, vem, da to spremljaš, da o tem veliko razmišljaš, kako gledaš na to, v kakšno smer kot družba gremo z vsemi temi informacijami, pa tudi z vsemi pastmi. Ja, gotovo to prinaša cel kup sprememb, predvsem na to, kako bo delovala naša družba v prihodnje. Zdaj, od druge svetovne vojne naprej je pač ta zahodni svet, tukaj mislim pač Ameriko, Evropo, Japonsko, deloval na principu demokracije, na principu socialne države, neke organizirane predvidljivosti. Tudi če je prišlo do spremembe v vladi, je bila vseeno neka kontinuiteta. To je bila tudi posledica, bom rekel, odgovornih in informiranih volilcev, saj do neke meje, kot je bilo to potrebno. Mislim pa, da zdaj ta socialna omrežja popolnoma spreminjajo način, kot prvo, kot smo rekli, kako informacije prihajajo do ljudi. Poleg tega pa ta poplava informacij spreminja tudi to, kako ljudje te informacije sprejemamo. Skratka, ni več enega, ali pa je veliko manj enega poglobljenega razmisleka, vedno več se gre na to, clickbait naslove, enostavna sporočila. Vemo, kako TikTok danes deluje, če nisi pač interesanten v 3 sekundah, si out, bo uporabnik posvajal naprej. Poleg tega pomembna še ena stvar, če so včasih je bila sporočilna vrednost ali pa kar je pritegnilo uporabnike medijev, je bilo, da so se informirali, da so se nekaj naučili, da so nekaj izvedeli, da so se konec koncev zabavali. Na temu je delovala tudi marketinška industrija. Potem 30 let nazaj so ugotovili, da se seks prodaja, v vseh reklamah golota, potem majhni otroci. Socialna mreža zdaj so pa ugotovila, da se prodaja in da je največji angažma, če vzbudijo v uporabniku jezo, ogorčenje.
Skratka, doseg ali pa ta engagement se gradi na teh intenzivnih čustvih, ki pogosto sprožijo agresivne, negativne odzive. Kar se pozna in v naši družbi, in v tem, kako volimo, in na drugi strani, seveda, če povpraševanje tudi ponudba na to, kako se pozicionirajo politične sile, politične stranke ali pa voditelji, če hočete. In vidimo ta zdrs iz nekih demokratičnih, kulturnih načinov političnega dialoga v neke vedno bolj agresivne, če hočete, avtokratske načine vladanja, do katerih pa pride spet na podlagi demokratičnega procesa. Skratka, ljudje to hočejo. Če morda od spodaj začnem pri teh agresivnih res nastopih, komentarji, sej marsikaj jih ni, ponekod se vendarle moraš že poistovetiti z imenom pa priimkom pa sliko, pa tudi kakšen komentar tak pade, ampak šef NLB-ja, na primer, je v enem pogovoru, ki sva ga imela, dejal, da ena od točk, ki bi jo sam zagotovo predlagal, vpeljal, če bi lahko, je, da anonimizacije, se pravi, da ne bi bilo več uporabnikov na družbenih omrežjih brez imena in priimka, da bi s tem zagotovo popravil nivo komunikacije in da bi se nekje vendarle nekaj premaknilo. Pa sem potem bral komentarje na to temo. Eden je na primer dejal, ja, tiste grde stvari se razkrivajo ravno skozi anonimizacijo, po drugi strani pa to ne upravičuje potem res nizkotnih komentarjev, žaljenj, groženj in še česa. Kako gledaš na to, da bi vsi razkrili? Na prvo žogo se čisto strinjam s tem komentarjem, oziroma s tem predlogom, ker res te komentarji bruha iz njih neka negativna energija, in dostikrat tudi ljudje, ki so podpisani na komentar ali pa na družbeno mreže, napiše nekaj, potem se pa s tem človekom v živo srečaš, je pa najbolj prijazen, vljuden, konstruktiven in tako naprej. Tako da že če imamo neko sledljivost, kdo je kaj napisal, vidimo, da nas, ne vem, ko smo v neki brezosebni komunikaciji za skrinom, nas potegne to za sabo, pa gotovo bi to pomagalo. In ta konstruktiven nivo debate je gotovo nekaj, kar rabimo in bomo rabili v prihodnosti. Še druga stvar, ki je tudi kar precej sveža, v Avstraliji so se odločili, da do 16. leta otroci, mladostniki ne smejo in ne morejo imeti dostopa do družbenih omrežij. Resno debato imamo tudi v Evropi, naprimer v Evropski komisiji sem zasledil, da so rekli, ja, Kitajci in Američani nam ta omrežja dajo, naše otroke v resnici peljejo na čisto svojo pot, ki je njihov interes, pa zdaj o podatkih sploh ne govoriva še, ampak vendarle. Kako gledaš na to, da bi se kot družba, kot Evropa morda odzvali na te grožnje v narekovaju in mlade rešili? Ja, na podlagi klasičnih izkušenj bi rekel, da se s tem predlogom strinjam, ali pa saj do nekega leta omejil, koliko časa ta screen time, koliko časa si lahko na zaslonu. Ker saj socialna omrežja, in to so super, z vidika dostopa informacij, z vidika komunikacije in tako naprej. Problem je, če gre to čez eno mejo in te potegne noter in ti nekako saj pač mladostnikom ukalupi ali pa zelo omeji način razmišljanja, gledanja stvari, preživljanja prostega časa, konec konca. Ampak ti si vendarle podjetnik, poslovnež, gospodarstvenik, to je biznis. Danes so družbena omrežja biznis. Na eni strani imamo TikTok, ki je kitajski, pa se zdaj v Ameriki zelo bojijo, da bi postal vsaj na njihovi celini ameriški. Po drugi strani imamo Facebook, imamo Instagram. Evropejci, na primer, zanimivo, nimamo nobene svoje platforme, ki bi bila tako uspešna. In zdaj smo pri biznisu. Tako veliko podatkov od milijard ljudi nikoli ni bilo na voljo za vse marketinške in ostale prijeme. A ni to strašljivo, pa se s tem pa, naprimer, kot Evropejci nikoli ne ukvarjamo? No, Evropa je imela kar nekaj start-upov ali pa rekel, že zelo uspešnih podjetij na tem področju, če hočeš, novih medijev. Skype je bil evropski, Viber je bil na začetku evropski, Spotify recimo je evropski, ampak žal je poslovno okolje v Evropi, obdavčitev, birokracija, GDPR recimo, konkretna stvar, ki se tiče prav socialnih omrežij, tako narejen na tako omejujoč način, da se prej ali slej večina teh podjetij, ki imajo ogromen potencial,
preseli v Ameriko oziroma proda nekim tujim vlagateljem. Ne. Tukaj se mora Evropa vprašati, na kak način želi sodelovati v prihodnosti. Ne, pravijo, ne, Evropa regulira, Amerika inovira, ne, Kitajci včasih so rekli, kopirajo, zdaj bi rekli pa Kitajci pa proizvajajo. Mislim, da se je tudi ta narativ spremenil. Tako da tukaj se mora Evropa predvsem sama vprašati, ne, ali želi biti nek aktiven igralec, pa se sproti pač prilagajati, ko se pač izkaže, da je nekje neka nevarnost, na to ustrezno reagirati. Ne. Druga stvar je pa, da smo res defenzivni, postavljamo ovire na več področjih, kot bi bilo treba, in to na koncu ima svoje posledice v tem globaliziranem svetu. Ker spet se to dogaja. Naprimer, zdaj je vzpon, ne bom rekel vzpon umetne inteligence, ker ta je že kar nekaj časa, ampak zdaj smo dobili naprimer ChatGPT, pa še ostale take jezikovne modele in ostale programe, in znova se zdi, da Evropa tukaj nima svojega igralca. In potem je velika konferenca, rečem, imamo ne vem koliko milijard evrov na voljo, da bomo to razvijali, ampak mi gremo šele v neko razvijanje in hkrati že pišemo regulacijo. Kaj to pri nas pomeni? Američani, Kitajci pa bijajo svojo bitko, naprimer, spet. Ja, umetna inteligenca, robotizacija okoli nas sta sigurno, vsaj po mojem mnenju, dva trenda, ki bota zaznamovala naslednji 2 desetletji in močno spremenila način in kako živimo in kako funkcionira naše gospodarstvo in tako naprej. Ne. In tudi tukaj imamo v Evropi zelo propulzivne startupe, zelo propulzivne posameznike, znanstvenike, razvojne ekipe in na področju umetne inteligence, francosko podjetje močno, na področju robotov so v Nemčiji zelo močni, ampak zgodi se spet to, ne, da ko se doseže neko stopnjo razvoja, da postaneš res nek resen igralec na globalnem trgu, se ali podjetje preseli v Ameriko ali pa ga kupijo, se proda neki korporaciji s sedežem izven Evrope. Ne. Spet ena stvar tukaj je poslovno okolje, druga stvar, ki se mi zdi pa, da je premalo poudarjena, je pa, bom rekel, lakota Evropejcev in Evropejk po uspehu. Ampak ne govorim zdaj o materialnem uspehu, ampak želja potem zgraditi nekaj novega, biti podjetnik, vršiti se v to tveganje, delati po 18 ur na dan, riskirati, da boš izgubil vse. Vidim veliko več te lakote v Ameriki, sploh pa na Kitajskem, v Indiji, Izraelu, konec koncev. Tako naprej. Ne. In tudi tisti Evropejci in Evropejke, ki imajo takšne značilnosti, ne, nekako izgubljajo potrpljenje z evropskim okoljem, na nek način tudi z evropsko družbo, ki nekako vedno pogosteje zahaja v neke ideje, da moramo biti vsi enaki in da vsak, ki je malo bolj uspešen, ne, se mora malo do ne opravičevati za svoj uspeh. Izgubijo potrpljenje in grejo. V Silicijevi dolini mrgoli evropskih strokovnjakov. Zakaj se nam je to zgodilo? To me res zanima, ne? Ker na eni strani je Evropa vendarle, jaz verjamem v to, ker sem Slovenec, Evropejec, nek svetilnik sveta za kvaliteto življenja, za zdravstveni sistem, za kulturo, za šport, ne pa za posel. Kaj je narobe? Kaj se je zgodilo? Tudi če gledamo zgodovino, ne, vsi imperiji včasih, ne, pa vse velike civilizacije, ne, so imele obdobje rasti, pol so dosegle nek vrh in na tem vrhu nekaj časa vztrajale, potem je pa neizogibno sledil ta padec. Ne. Jaz mislim, da je glavni driver družbe, pa tudi mladih generacij, da vidiš, da imaš neko željo. Da rečeš, zdaj trenutno sem tam, tukaj gor vidim cilj in bom pač se potrudil in delal, da pridem do tja. Mi smo dejansko prišli do tako dobrega standarda življenja, tazga udobja, ne, da enostavno velikem delu družbe se zdi že dovolj sam, da zadržimo
trenutne pozicije. Mi smo družba obdobja. Ko smo enkrat družba obdobja, je vsaka noviteta, vsaka revolucija grožnja in ne priložnost. In to potem rezultira v celi vrsti stvari. In Evropa absolutno v zadnjem desetletju in vedno hitreje izgublja to svojo pozicijo na globalnem, inovativnem prostoru, in to bo sigurno imelo posledice tudi za evropski življenjski standard v naslednjih desetletjih. K temu se bo kar še vrnila, ampak zdaj, ko si govoril, da ko si na vrhu, potem sledi neizbežen padec. A se zdi, vsaj meni, pravilno, da je tam tudi Amerika, naprimer, in da Kitajska čaka, da se ta padec pri Ameriki zgodi, Američani, sploh s Trumpom, zdaj ga pa samo malce podaljšujejo. Ja, absolutno. Tudi z vidika ameriškega gospodarstva, to rast ameriškega in GDP-ja in borznega trga poganja zadnje leto samo še umetna inteligenca. V umetni inteligenci je cel svet prepoznal tak potencial in Američani, če so pa v čem dobri, so pa dobri v tem poolingu. Ko identificirajo eno dobro idejo, znajo spulati in najboljše ljudi in ves kapital tega sveta, da se zlije v neke projekte za realizacijo teh idej, in to so oni naredili na umetni inteligenci. Tako da, če gledamo ameriški borzni trg v zadnjem letu, lepa rast, ampak rast je samo na podlagi teh največjih 7 firm, in njihova rast temelji na neki perspektivi umetne inteligence. Vse ostalo je pa zelo žalostno, zelo primerljivo z Evropo. Zdaj, Trump se tega na svoj na nek način zelo grob, po drugi strani pa tudi zelo luciden način zavedal, in je rekel, moramo obrniti ta trend, zadržati moramo tudi klasične industrije v Ameriki in na svoj udarniški način se tega lotil z tarifami, s carinami. Jaz nisem čisto prepričan, da bo to na dolgi rok za Ameriko dobro, ampak saj truce, probava. Na drugi strani se pa gotovo Kitajska tukaj dviga z izjemno hitrostjo. Na vseh področjih, prej si omenil, Kitajska kopira, Kitajska že zdaleč ne kopira več. Kitajska tudi po nekih kazalcih o vloženih patentih prehiteva Evropo, sigurno tudi ZDA. To industrializacijo, ki so jo uspeli izvesti v zadnjih 20 letih in so praktično postali glavna tovarna sveta na vseh področjih, tudi področjih, kjer je imela Evropa primat, recimo na področju avtomobilov, kjer se je zdelo, da ta primat noben ne more ogroziti. Nemške znamke, vemo, 5 let nazaj so se zdele nepremagljive. Kako se tako hitro, v nekaj letih stvar obrne na glavo. Tako da vse je treba gledati v tem kontekstu globalnih, geopolitičnih, družbenih sprememb, ki se pa dogajajo vedno hitreje. Ta naša zahodna civilizacija, če temu tako rečemo, zadnjih 50 let svojo superiornost gradila nekako na 3 temeljih. Ta prvi je bil neka moralna superiornost, v smislu, mi smo glasniki demokracije, svetovnega reda, utemeljenega na pravilih in tako naprej. Potem ga je gradila seveda na vojaški moči po drugi svetovni vojni in tretje na gospodarski moči. Industrializiran del sveta. In vsa ta 3 področja se počasi, oziroma dominanca zahodne civilizacije na teh 3 področjih se hitro seseda. Omenil si delnice, k tej Kitajski bom še šel, ampak tudi sam, ko sem spremljal, in res je, vsi stavijo na visoko tehnološka podjetja, Nvidia in tako naprej, in kljub neverjetni rasti, naprimer, in prodaje in vsega, potem delnice, naprimer, padejo. Vsa ta pričakovanja, sploh zadnjič sem bral, vsi samo pričakujejo, ampak ta razlika med realnostjo in pričakovanji, da se bo nekaj zgodilo, je vse večja in spominja na nekaj podobnih dogodkov v zgodovini in borz in gospodarstv, ko je prišlo do velikega poka. A te tukaj skrbi, ker
ves čas, ko gledamo, ne, tega čisto zares preboja še ni. Je ves čas prisoten, ga vidimo v napravah, v podjetjih in tako naprej, ampak ni pa tak, kot bi si ga morda še 2 leti nazaj želeli, ali pa niti nismo vedeli, kaj si želimo, medtem ko ta pričakovanje na borzi je pa res, res veliko. Ne. Zdaj imamo človeka, ki stavi na ta pok in vemo, kaj se je zgodilo, ko je to zadnjič počel. Ne. Zdaj, cene delnic na borzah ne odražajo preteklosti, ne odražajo sedanjosti, ampak odražajo prihodnost oziroma pričakovanje prihodnosti. Tlej je pomemben še en močen moment, in sicer, da spet zahodni svet, zahodna civilizacija troši več, kakor ustvarja. Amerika, Evropa, Japonska imajo že predvsem, zadnjih 20 let zelo velike proračunske primanjkljaje. Primanjkljaji se financirajo z zadolževanjem in stiskanjem denarja. Skratka, denarja je vedno več v obtoku. Ta denar se potem priliva do podjetij, do posameznikov, do državljanov in državljank. In ta denar je treba nekam plasirati. Zdaj pa, kam ga boš plasiral, zato da boš varčeval, da boš ohranjal vrednost. Inflacija se pač pojavlja ciklično. V zadnjih 20 letih nas je spet tukaj reševala Kitajska, ki je z rastjo, neverjetno rastjo svoje produktivnosti, v bistvu omogočala zahodni civilizaciji, da je trošila prek svojih zmožnosti. Mi imamo danes recimo na voljo, lahko kupimo televizijo za vrhunsko televizijo, neprimerljive kvalitete v primerjavi z 20 let nazaj, ampak televizija stane 3-krat manj. Včasih je bila televizija 20 let nazaj, je bil konkretna družinska investicija, danes jo lahko kupiš takole kot nekaj za zraven. In ta trend se je na nek način izpel, skratka, inflacijska pričakovanja, tudi če v javnosti še niso toliko izražena, ampak ljudje vejo, da pač inflacija bo prišla in prihranke je treba nekam naložiti. Zdaj pa kam jih boš naložil? Na eni strani so davki. Ljudje iščejo oprijemljivo premoženje, recimo, v Sloveniji so zelo popularne nepremičnine, spet neka negotovost, tudi demografski pritiski. Če nas bo manj 30% čez 10-20 let, koliko bo praznih stanovanj, tako naprej. In tukaj se pač malo stvari ostane, kam lahko ti svoj denar, svoje prihranke naložiš. Tukaj so delnice in tle je pač ta čredna mentaliteta. Če je šlo že zdaj toliko gor, dajmo se noter, ker bo šlo zihar še gor. Poleg tega, recimo, kriptovalute so idealen primer ravno te logike in teh procesov, ki se dogajajo. Skratka, zlato v zadnjem letu. Skratka, ljudje iščejo neke varne pristane, nekaj, kamor lahko naložijo svoje prihranke, da si s tem pač zagotovijo neko varnost ali pa vsaj občutek varnosti v prihodnje. Rekel si, da še nikoli ni bilo toliko denarja v obtoku in res, Američani ga dobro natisnejo, pa vendarle imajo eno veliko težavo, da se pa zdaj že zgodi, da na primer tudi petrodolar je pod vprašajem, ali ga bo Kitajska obrnila. In to je tisti prelom, ki se nam lahko samo zgodi še v najinem življenju, nekaj, kar je bilo nepredstavljivo morda še 10 let nazaj. Kaj bo to pomenilo ali pa kaj bi to pomenilo? A ti verjameš, da se bo to zgodilo? Gotovo je to zelo, zelo pomemben vidik. Prej sem govoril o teh 3 stebrih zahodne dominacije. En od teh je gospodarski in močen del gospodarske dominacije je prav ta monetarna valutna dominacija. Se pravi, dolar neke vrste pač svetovna valuta, nobena ni prišla niti blizu, evro je mogoče tukaj malo konkuriral, ampak zelo malo, pa v zadnjem času izgublja na veljavi. Jen, švicarski frank, ampak res v nekem manjšem obsegu. Vse je dobro delalo, dokler niso Američani začeli to svojo pozicijo pač izkoriščati. Pač ta ameriški način razmišljanja, sploh zdaj Trumpov način razmišljanja. Če imam na kakšnem področju moč, prednost, jo bom to izkoristil. In izkoristil jo bom brutalno, da bom maksimiziral korist zase, ostali pa pač live with it, živite s tem. In do česa je to pripeljalo? Pač do izgube zaupanja. Se pravi, mogoče
zaupanje je v dolar kot rezervno valuto ali pa v cel ta zahodni sistem, je ne vem, na globalnem jugu-vzhodu v upadu že kar nekaj časa, ampak ni bilo pa neke alternative. Zdaj se pa s to rastjo Kitajske, tudi z organizacijo BRICS, ne, ki mogoče kot nek protivtež mogoče. Protivtež ali pa nam rekel otrok neodvisnih, ampak neka organizacija držav, ki ne želijo več slepo slediti temu zahodnemu narativu, se pač oblikuje kot neke vrste alternativa. Je še zelo daleč, ampak trendi so pa jasni. Američani se tega zavedajo in jih to tudi zelo skrbi, tako da vse te stvari, ki se dogajajo v svetu, od sankcij, vojn, konec koncev, nekih agresivnih dejanj, tako bo, če ne, vas bomo napadali, kot vidimo zdaj v zadnjih tednih tudi, ne, z Venezuelo. Vse to je treba jemati v nekem kontekstu Amerike, ki postaja vedno bolj defenzivna in spet zelo podobna kot Evropa, ne. Želi braniti trenutne pozicije, že to je kot nek kratkoročen cilj postavljeno kot prioriteta. Kot nekdo, ki ima kar precej kapitala, si vstopil v Engen. To je podjetje, kjer se ukvarjajo s hrambo elektrike, električne energije. To je eden izmed največjih morda problemov te družbe, da, kot si rekel prej na začetku, gledam, kje je veter, kje je polarni mraz, kje je sonce. Znamo slediti vremenskim pojavom, znamo jih izkoristiti, ne znamo pa shraniti tistih presežkov. Verjameš, da se bo v roku 10 let ta preboj naredil in bomo lahko, ne vem, vsak imel doma na strehi neko sončno elektrarno in potem shranil za ponoči ali pa za meglene dni v Ljubljani to elektriko? Ja, v bistvu vse moje podjetniške zgodbe temeljijo na tem mojem načinu razmišljanja, pa funkcioniranja, da skušam razumeti neke procese, ki se dogajajo okoli mene v svetu, skušam predvideti neke trende ali pa potrebe in potem stopam v to tudi s svojimi podjetniškimi odločitvami. Zato, ker se mi zdi veliko lažje uspeti v neki panogi, ki se začenja razvijati, kjer te vloge še niso razdeljene. Se da uspeti podjetniško tudi v nekih teh tradicionalnih panogah, ampak je to veliko težje. Če pa greš ti nekam, kjer se zadeva razvija iz nič, imaš pa veliko večjo možnost, da uspeš. Tako je bilo pri Belektonu z trgovanjem z emisijami, enako pri Nagenu. Jaz sem že 4-5 let nazaj razmišljal o teh stvareh, je pa stvar, sploh recimo pri energetiki taka, pa konec koncev pri vseh podjetniških idejah. Ti moraš nasloviti nek realen fizični problem. In v energetiki se je po tej ogromni rasti obnovljivih virov postavil problem, energijo je treba shranjevati. Se pravi, sonce sije, kadar sonce sije, veter piha ali pa ne piha, mi pa električno energijo porabljamo skozi. In električna mreža se narejena tako, da mora biti in poraba in proizvodnja vsak trenutek izravnana. In če imamo na eni strani to nekonstantno, zelo sprejemljivo proizvodnjo iz obnovljivih virov, na drugi strani neko porabo, nujno rabimo shranjevanje. In to sem že 4 leta nazaj prepoznal kot res en večjih izzivov, tudi tega zelenega prehoda, gospodarskega razvoja in tako naprej. In ko so se pojavili baterijski hranilniki, sem rekel, evo, to je priložnost. Sem se na podlagi tega odločil, jaz sem takrat v Nagen poslal mail, da bi rad, če mi dajo ponudbo za sončno elektrarno pa baterijski hranilnik doma v garaži, takrat so te stvari se šele začenjale. So prišli fantje zmontirati, ko je bila zadeva končana, je prišel še direktor Roman Bernard pogledati, če je vse v redu, če je stranka zadovoljna. Sem ga povabil na pivo in po pol ure debate, kaj kdo od naju dela, sem si rekel, Roman, mi dva morava združiti moči in sodelovati. In po pol leta težkih pogajanj, so le gorenjska družba, sem vstopil kot partner v lastništvo in je res ta zgodba me izjemno veseli. Tudi sam aktivno sodelujem
prispevam 2-krat na teden, se vozim v Žirovnico in pomagam razvijati algoritme za optimizacijo delovanja baterijskih hranilnikov in plasiranja te fleksibilnosti na evropske borze električne energije. No, in obrnili ste se na Kitajsko, Engen je tam našel svojega partnerja. Zakaj ne primer ne v Ameriko? Saj te hranilnike je Tesla prvi zelo reklamiral. Spomnim se, ne vem, njegove baterije, ki je potovala v Avstralijo. To je bila cela zadeva, ali bo zdaj ta baterija dovolj hitro prišla, celo vas pač opremila z energijo. Ampak vendarle, tudi Mirjam je bila v tem studiu, kakšen teden nazaj, ko smo govorili prav o Kitajski, in rekla, tam je vse neverjetno hitro, megalomansko, in tam se nekaj dogovoriš in stvari že tečejo. Zakaj Kitajska? Ja, no, tlete moram dopolniti, tudi s Teslo mi sodelujemo že od samega začetka, še preden sem se jaz pridružil podjetju. Podjetje Engen je že leta 2019 postavilo 10-megawaten hranilnik na Gorenjskem. In to je bil Teslin hranilnik. To je bil, mislim, eden prvih 3 takih projektov v Evropi nasploh. Še vedno za te večje hranilnike, vsaj do zdaj, uporabljamo izključno Tesline. Tesline baterije. Se pravi, pri baterijskih hranilnikih imamo nekje 3 nivoje. Eno so hranilniki v gospodinjstvih, to je nekaj, kar imamo lahko doma ali pa v garaži. Hranilniki v industriji, v tovarnah, in pa te največji hranilniki, ki so povezani direktno na prenosno omrežje, v razdelilne postaje, ki so vezani na visokonapetostne daljnovode. In pri teh zadnjih, največjih, smo vsaj do sedaj uporabljali izključno Tesline hranilnike. Medtem ko pri teh industrijskih in hranilnikih za gospodinjstva smo se pa obrnili na kitajske proizvajalce, ker so bili malo bolj prožni, predvsem je bila pa zelo tehničen razlog. Skratka, Američani ne poznajo trifaznega toka, trifaznega napajanja, oziroma je tam bolj to eksotična stvar. Zato tudi Tesline baterije za gospodinjstvo in industrijo niso omogočile nekega trifaznega delovanja ali trifaznega backupa v primeru izpada. In to je bil eden izmed razlogov, da smo se obrnili na kitajske proizvajalce, ki pa to funkcionalnost podpirajo. Čez 10 let bomo razmišljali, ali pa ne, bom drugače vprašal. Mi smo zdaj kot družba Slovenija pred nekim velikim vprašanjem. Ali iti v izgradnjo drugega bloka jedrske elektrarne in poleg priklopiti vse možnosti obnovljivih virov. To so vetrnice, tukaj smo res slabi, to je neverjetno, mislim, da imamo 3 še vedno. 2,5. Ja, tako. Potem imamo sončne elektrarne, oziroma to imamo. Hidroelektrarne so v Sloveniji super, to poznamo, smo dobri v tem, se malce borimo še, da bi kakšno postavili, ampak vendarle, zelo jasno je, da bomo potrebovali še enkrat več energije, da moramo biti neodvisni, sploh glede na to, kaj se dogaja na Evropi, o tem bo še kakšno rekla. Ali je torej ta smer prava, da je razmislek o jedrski elektrarni nujen, pa da jo zgradimo ta drugi blok, ali verjameš, da bomo čez 10 let lahko to energijo shranili in jo, namesto da jo proizvajamo, jo bomo z obnovljivimi viri imeli dovolj, da lahko kot družba smo neodvisni energetsko? Ja, če se zdaj vrneva na prejšnje vprašanje. Skratka, proizvodnja in poraba morata biti vsak trenutek v sistemu izravnani. In pri hrambi imamo tukaj nekje 2 stopnji doseganja tega cilja. Eno je dnevna hramba. Skratka, da mi sončno energijo, ki jo akumuliramo tekom dneva, shranimo recimo baterijski hranilnik, potem porabimo po noči. Drugo je pa sezonska hramba, kar je pa aktualno predvsem za evropski položaj. Je pa ta, da pač poleti imamo recimo ogromno sonca, medtem ko pozimi pa sonca ni, dostikrat je megla, in pa zelo mrzlo je pozimi. In zdaj, če bomo elektrificirali tudi ogrevanje s toplotnimi črpalkami, bo pozimi močno narasla potreba po električni energiji. V zadnjih 5 letih lahko si upam trditi, da smo rešili problem dnevne hrambe, in to z baterijskimi hranilniki. Tukaj baterijski hranilniki, recimo pri teh prvotnih načrtih Evropskega zelenega prehoda iz leta 2010-2015, sploh niso bili resno omenjeni, ker te tehnologije ni bilo. Tukaj je svet na nek način rešila Kitajska. Za svojo industrijsko proizvodnjo so se baterijski hranilniki pocenili za 80-90% v zadnjih 5 letih in so postali dejansko tako poceni, da je ta problem
dnevne hrambe rešen, je samo vprašanje časa, da se da najdejo pot v vsako stanovanje, v vsako hišo, v vsako tovarno. Nimamo pa rešenega problema sezonske hrambe. Tukaj se je pa že zadnjih 20 let Evropa ogromno upanja polagala na vodik. Skratka, vodik bi pa poleti iz viškov električne energije sončnih elektrarn, z elektrolizo bi vodo, pač H2O, razbili v vodik, kisik bi šel v ozračje, ta vodik bi hranili in ga potem po zimi uporabili direktno ali pa po pretvorbi v neke sintetične ogljikovodike v plinskih elektrarnah za proizvodnjo elektrike. Tukaj pa nakljub temu, da je Evropa vrgla desetine milijard v razvoj, ni prišlo do preboja oziroma do rešitev, ki bi bile poceni in pripravljene na nek industrijski scale-up. In dokler mi nimamo rešenega problema sezonske hrambe energije, je ta net zero cilj razogljičenja neizvedljiv oziroma izjemno drag, razen če gremo v res 100% jedrski scenarij. Skratka, da gradimo dovolj jedrskih elektrarn, da bodo Evropo lahko prepeljale skozi zimo ob tej povečani rasti. Ne smemo pozabiti, da tudi, kar sem prej govorila, umetna inteligenca bo povzročila ogromno rast potreb po električni energiji. Ampak, če imamo pa zdaj, če gremo v ta full jedrski scenarij, imamo pa potem poleti preveč obnovljivih virov. Tako da stvari so nekako v zraku, v katero smer se usmeriti. Na eni strani imamo ta obnovljive scenarije, kjer tehnologija v zadnjih 10-20 letih izjemno napreduje, se izjemno ceni, ampak še vedno pa nimamo rešenega problema sezonske hrambe. Na drugi strani imamo pa jedrski scenarij, kjer pa se tudi v zadnjih 10, 20, 30 letih je evropska, pa tudi ameriška in jedrska industrija hibernirala in to se pozna. So bili veliki problemi pač pri teh zadnjih jedrskih elektrarnah, ki so se v zadnjih 20 letih zgradili v Evropi in Ameriki in z vidika podražitve in z vidika prekoračenja rokov. Ja, medtem ko recimo Rusija in Kitajska sta tudi to obdobje aktivno gradile jedrske reaktorje in si upam trditi, da so danes sposobni, to tudi pač podatki potrjujejo, jedrske elektrarne zgraditi hitreje in ceneje kot zahodna podjetja. To smo pa zdaj spet pri političnih, geopolitičnih odločitvah, pri interesih. Zakaj ja, zakaj ne? Vprašanje, koliko je nam Slovencem tako omejevanje v interesu, po drugi strani smo pa del nekih zavezništev in tukaj se moraš odločiti, ne moreš sedeti na dveh stolih. Tukaj je več vprašanj. Če bi Slovenci rekli, gremo v izgradnjo jedrske elektrarne z Rusijo ali pa Kitajsko, mislim, da je game over. So pač stvari, ki si jih, če si član nekih zavezništev, pač enostavno ne moreš privoščiti. Še ena stvar je, ko si dejal v tem norem razvoju, po drugi strani pa vendarle nekateri razmišljajo, kaj če bi imeli več manjših jedrskih kot nekih central, da je tudi to prihodnost, ampak ni še tako oprijemljiva in nikjer tega še ni. Ampak vendarle, če bomo mi zdaj šli v neko izgradnjo jedrske elektrarne, je seveda pomislek, kakšna bo cena, kdaj bo rok, po drugi strani pa vsi vseeno vemo, da če tega ne bo, bomo postali država, ki bo odvisna od dobre volje sosedov. Ja, jaz mislim, da tej mali jedrski reaktorji so bolj kot ne distrakcija trenutno, oziroma preusmeritev pozornosti, zato ker spet govorimo o nečem, kar obstaja na papirju, ni pa nekih kredibilnih, cenovno učinkovitih rešitev. Tako da jaz bi to odmislil. Je pa odločitev zdaj o jedrski elektrarni, da ali ne, ni tvegano je odločiti se ja in tvegano je odločiti se ne. Mislim, da to je mogoče en vidik, ki je premalo izpostavljen. Skratka, vsaka odločitev bo prinesla tveganja. Tako da moje mnenje absolutno je, da je smiselno, da se projekt z vso hitrostjo razvija naprej, do trenutka, ko bo pripravljen za končno investicijsko odločitev. Skratka, razvijati umestitev v prostor, načrte in tako naprej. Potem pa, kakor pač pristojni pravijo, naj bi se zgodilo čez 2-3 leta, ko se bo treba pa odločiti,
Moje mnenje je, da bi bilo fajn, da bi zgradili 2 reaktorja, ne samo enega. Ampak ne strinjam pa se, da se to gradi na način, da 100% investicije, pa tudi tveganj, ki iz tega izhajajo, nosijo slovenski davkoplačevalci. Tako da, če bi se jaz odločil, bi potem, ko je projekt pripravljen za odločitev, naredil nek mednarodni razpis, kjer bi vsaj 49% ponudil privatnim, tako domačim kot tujim investitorjem. Kar bo služilo tudi kot neke vrste Nadzor. Nadzor in nek kritičen test, ali se investicija glede na tveganja, pač, ki se jih moramo zavedati, in na drugi strani na pričakovane koristi, ali se splača. Zdaj te bom malo izzval, a prav. Sva pri zeleni energiji, ne, in ti zdaj zagovarjaš, da bi dejansko šli v 2 reaktorja, po drugi strani pa je ta tvoj core biznis vendarle z emisijskimi boni. Nekaj, kar rečemo, to je tista nezelena energija, kjer se malce trguje, sej samo od Slovenije ne bi živel, ampak vendarle, ne. Kako gledaš torej na prihodnost? A je dejstvo, da moramo to stvar urediti, da mora Evropa, pustiva zdaj Kitajsko, Kitajci gradijo jedrske elektrarne, pa gradijo tudi še vedno zelo termoelektrarne in tako naprej. Skratka, onesnažujejo, pa hkrati so največji investitor v zeleno energijo, pa Kitajska je ogromna. In tukaj vedno pridemo do nekega pomisleka Evropejcev, zakaj si mi gremo zeleni prehod, zakaj mi sami sebi kompliciramo življenje, sej v najnem času se morje ne bo dvignilo, Piran bo še do 2070 čisto lepo izgledal z morsko gladino samo 2-krat, 3-krat na leto višjo. Kako vidiš ta del? Emisijski boni, jedrska, prihodnost, okolje, realnost. Ja, zdaj si mi dal toliko iztočnic, da lahko govorim pol ure, tako da moram malo si strukturirati tale odgovor. Najprej mogoče Kitajska. Kitajska res rešuje zeleni prehod, globalen zeleni prehod v zadnjih 5 letih, zato ker je sposobna toliko te opreme proizvesti po toliko nizkih cenah. Tudi Kitajska, recimo v zadnjem letu, je inštalirala več kot polovico sončnih in vetrnih elektrarn globalno gledano na Kitajskem. Prodala več kot polovico električnih avtomobilov globalno gledano na Kitajskem. Tukaj je razvoj izjemen. In tudi, če gledamo recimo spremembe letne proizvodne električne energije na Kitajskem iz različnih virov, so proporcije popolnoma jasni. Tle obnovljivi viri so rast proizvodnje iz obnovljivih virov 20-krat večja, tudi kot od rasti proizvodnje iz drugih virov, vključno z nuklearkami. Ja, gradijo tudi termoelektrarne, nove, ampak enem zapirajo stare in tudi nove imajo nižji obratovalni faktor, kot so ga imeli prej. Skratka, zna se zgoditi, da bo letos prvo leto, kjer se je, nakljub temu, da jim raste poraba elektrike po 5-6% letno, medtem ko v Evropi zadnjih 10 let stagnira, v Ameriki podobno ali pa celo pada. Pri nas celo pada. Pada, njim pa raste 5% letno in se zgodi, da bo letos dosegli vrh svojih emisij toplogrednih plinov, kar v svoje dokumente so si cilj za to zastavili za leto 2030, kar pomeni, da so pred svojimi plani. Poleg tega se izvaža ogromno tehnologij. Bral sem recimo, države kot Nepal, Etiopija. Tam se proda več kot 60-70% avtomobilov z električnim pogonom. Skratka, Afrika, sončne elektrarne, baterije, imeli so stalne probleme z izpadi elektrike, slabim elektroenergetskim omrežjem. To se jim zdaj ponuja kot cenena možnost rešitve svojih eksistencialnih problemov, tako za gospodarstvo kot za prebivalstvo. Kaj bi iz tega potegnil ven, oziroma kar ponavljam že desetletje tudi glede Evrope. Zeleni prehod ne sme biti viden samo kot okoljevarstvena nuja, ampak tudi kot neka geostrateška priložnost Evrope. Glede na to, da nimamo lastnih fosilnih goriv, oziroma jih imamo zelo malo in smo bili zelo izpostavljeni tem cenovnim šokom. Videli smo pri ruski agresiji na Ukrajino, kako so cene plina reagirale. Ta energetska kriza je Evropi odnesla 1000 milijard evrov. 1000 milijard evrov, ki so šle v ZDA, Katar, Norveško, našim zaveznikom, ampak Evropa je to dejansko plačala. Zakaj?
Zato, ker smo bili izpostavljeni uvozu fosilnih goriv. Tako da Evropa, to, da se Evropa postavi na lastne noge z brezogljičnimi viri, mislim, da je nuja. Tako gospodarska, kot tudi na dolgi rok okoljevarstvena. Zdaj nisem pristaš takim ideološkim ciljem, recimo 100% razogljičenje. Mi lahko dosežemo 80% razogljičenje, vsa tehnologija je že na voljo, ne bo nas več zelo veliko stalo, zadnjih 20% je pa vedno izjemno dragih. Imamo to Paretovo pravilo v tehniki, 80% problema rešiš z 20% napora, potem pa zadnjih 20% problema rabiš pa 80% napora. In mogoče tega razmisleka v Evropi ali pa te zrelosti je premalo v zadnjih desetletjih, gre se na udarne, všečne naslove, ob tem se pa zamolči, kakšne posledice ali pa kakšne stroške konec koncev bo to imelo tako za gospodarstvo kot za prebivalstvo, in to potem povzroča samo neke odpore ljudi, polarizacijo in je na dolgi rok kontraproduktivno. Zdaj so pa tam, ker sem na začetku mislil, da bo tam začela, pa bova zdaj obrnila, ta geostrateška politika, Evropa, vojna. Mi imamo zdaj na stari celini vojno, in to tako resno, pravo vojno, ki nas je iz tega zelenega prehoda hitro pahnila v totalno novi svet, jaz rečem. Kaj se je zgodilo? Američani so se začeli meniti z Rusi brez Evrope, se z Ukrajinci zmenili za vse redke kovine brez Evrope. Zdaj se je menijo, kakšna bo ta črta, kakšen bo ta mir brez Evrope. In to na evropski celini. Po drugi strani Evropa ves čas daje denar. Trump se sicer pohvali, mi smo dali več orožja, pa tako naprej, ampak plačali prav v denarju smo Evropejci več kot Američani, in dvakrat bomo, ker bomo seveda spet pri Američanih kupili vsa orožje za naša skladišča. In zdaj, če sem čisto pri koncu tega vprašanja, vidimo en kup korupcijskih primerov, lahko da so seveda distrakcije, ampak vendarle, že pred vojno je Ukrajina veljala za izjemno problematično državo, korupcijsko, mi jo bomo hitro vzeli v Evropsko unijo. Skratka, kako pa vidiš ta položaj, kjer smo se zdaj Evropejci znašli? Na Hrvaškem obvezno služenje vojaškega roka se vrača. Tovarne po Evropi se preusmerjajo iz morda kakšnih bolj naprednih zdaj v vojaške panoge, in to je zdaj tudi največ delničarjev tja. Zadnjič sem bral, kdo pa si želi miru, ko pa je zdaj ves denar se preusmeril v vojaško proizvodnjo. Skratka, smo na nekem presečišču, ko je Evropa lahko postane dejansko, pa se tudi že je, celina, kjer je vojna, praktično pred vrati, pa že jo imamo. Tukaj se mi zdi pomembno poudariti 3 stvari. Najprej ta narativ. 20 leti je bilo razogljičenje, zeleni prehod, zdaj to kar naenkrat ratala odpornost. Ampak v bistvu oboje na koncu pripelje do enakega zaključka. To je samooskrba. Skratka, da se mora Evropa postaviti na svoje noge z vidika teh kritičnih virov. Energija, surovine, industrijska proizvodnja, konec koncev. Druga stvar, ki se mi zdi zelo pomembna, je interes. Interes Evrope mora biti, da se vojna čim prej konča. Ker Rusija na eni strani je bila ogromen trg za evropske, bom rekel, premijske izdelke, po drugi strani pa poceni bencinska črpalka za nafto, zemeljski plin, naftne derivate. Da se je to oboje pač prekinilo, nosi Evropa ogromne posledice. Kljub temu, da so cene padle, še vedno to so oportunitetni stroški, ki gredo v stotine milijard evrov, in tudi to je del razloga, zakaj Evropa tone hitreje, kot bi drugače, ali pa sploh ne bi. In tretja stvar, Evropa je tukaj nemočna ali pa nekonstruktivna ali pa nezmožna doseči nekega preboja, tudi zato, ker je razdrobljena. Imamo teh 28-29 držav z različnimi stališči in tudi z zelo različno neko zgodovinsko podlago. Na eni strani imamo baltske države, Poljsko,
tudi del skandinavskih držav, ne, ki v Rusiji na podlagi čist nekih objektivnih zgodovinskih okoliščin vidijo izjemno grožnjo za svoje preživetje, ne, in so tudi v tem konfliktu videli priložnost, da bi se Rusija premagala oziroma celo razkosala, ne, kar bi dolgoročno strateško pomenilo zmanjšanje grožnje za njih. Ne, potem imamo pa druge države, tukaj Slovenija, ne, ki pa ne čutijo neke neposredne ogroženosti, ne, ampak ene se odločajo pol na podlagi vrednot, ali pa ene in druge, včasih bolj prevlada razmišljanje na podlagi vrednot, včasih na gospodarskih interesih, včasih na nekih oportunističnih stvareh in tako naprej, ampak rezultat tega je, da smo neenotni, ne. In kot neenotni nismo sposobni nekih prebojnih idej, niti nekega pritiska, ne. Poleg tega je evropska politika postala v zadnjih 20 letih od globalne finančne krize naprej zelo nemočna. V bistvu vse, kar naredijo, je, če pride problem, bomo v ta problem zmetali denar. Koliko denarja, whatever it takes, kolikor je treba, ne. In to je modus operandi evropske politike zadnjih 20 let. S tem ne rešiš nobenega vzroka problema, ne, in tudi denarja enkrat zmanjka. In to se dogaja zdaj, ne. In kaj so naredili, pač, o čem se zdaj pogovarjamo, o tem, da bomo zamrznjena ruska sredstva, premoženje, kar bo spet imelo ogromne implikacije za neko kredibilnost Evrope, pravico do lastnine, kako nas drugi deli sveta, Afrika, Bližnji vzhod, Kitajska, gledajo, dojemajo z vidika varnosti, ne. Tako da, jaz mislim, da tukaj treba samo pozdraviti iniciativo Američanov, Trumpa tukaj spet na svoj način, ne, kot buldožer naprej, to je moj cilj in da pridem do njega, bom rušil vse na poti. Me zanima, bo zanimivo videti, do kakšnega rezultata bo to pripeljalo, je pa pač še enkrat dejstvo je, da se pač na evropskih mejah dogaja tragedija, ki ni nobenemu v interesu. Rusi, predvsem pa Ukrajinci to plačujejo z krvjo, Evropa z stotinami milijard evrov, in zadeva je pa izredno kompleksna, ne. Tako da upam, da se ta vojna čim prej ustavi, ker če ne, bo šlo pač do končne zmage oziroma poraza ene in druge strani. In vsak dan, ko se vojna skrajša, tudi s kakšnimi koncesijami, ali pa tudi, če kdo izmed Evropejcev stopi korak nazaj, je mogoče tudi pogoltne kakšen cmok, mislim, da je to v interesu nas Evropejcev. Ker govoriva vendarle o tvojem pogledu na prihodnost, v tej vojni se je še nekaj zgodilo, ne? Čeprav res izgleda, kot da so v prvi svetovni vojni na tistih vkopanih jarkih, ne, spominjajo, pa so kakšne fotografije, slike, videoposnetki, predvsem na TikToku je tega več kot v Evropi, ker smo v trenutku ugasnili celotno rusko propagando, ne, in rekli, ne, mi bomo pa cenzuro izvajali nad vsem, kar se tam dogaja, ampak potem pa vidiš, ne, cela mesta so prepletena z mrežami, roboti, eni se peljejo, drugi letijo, tretji grejo pod vodi. Zdaj vendarle je to kot neko igrišče za prihodnost, za prihodno vojskovanje, pa da ne bom zdaj o vojaških robotih govoril, prejšnji teden je v Slovenijo prišel prvi humanoidni robot, ki je bil pa Jože že kar zaresen, zdaj prihaja še njegov bratranec, 1,80 m velik, na Kitajskem robote kar resno izdelujejo hitro, Tesla svoje predstavlja, ki ti bodo pomagali doma počistiti kakšno stvar, roko na srce, za takšen tepih vsi že imamo robote, ne, da se vozijo, samo glave nimajo. A je to tudi svet prihodnosti, ki mu ne moremo ubežati, morda že do 2030? Roboti vsako hišo? Gotovo, vojna sam zelo hitro pokaže, manifestira te trende, ki se bodo dotaknili, mislim, da vsake pore našega življenja, že v 10-20 letih, ne. Kakor sva prej začela že pri nekem gospodarskem razvoju oziroma trendih, sta tukaj te glavni liniji, na katerih se bo dogajalo AI, umetna inteligenca in pa robotizacija, ne, in to v kombinaciji ena z drugo, ne. In zdaj, če gledamo nekako, kako naša družba, kako človeštvo sploh funkcionira,
v bistvu temelji vse na nekih 4 inputih. Ne. Eno je fizično delo, drugo je inteligenca, skratka sposobnost identifikacije in reševanja problemov, tretje je energija in četrto so surovine. In zdaj kaže, saj razvoj gre z neverjetno hitrostjo, ne. Umetna inteligenca, ja, ampak kar vidimo zdaj, so pač te jezikovni modeli, ne. Najavlja se razvoj generativne umetne inteligence, ki bo sposobna ravno to, ne, reševati, identificirati in reševati probleme, ne. Kar pomeni, da tako fizično delo kot umsko delo ljudi bo v nekem doglednem času postalo, ne bom rekel, nepotrebno, ampak se bodo potrebe lahko potem zmanjšale za 80–90%. Elon Musk pravi, da se bo to zgodilo v 20 letih. Ne. In zdaj, če imamo mi avtomatizirano inteligenco, če imamo avtomatizirano fizično delo z roboti, ne, lahko tudi do proizvodnje električne energije in do ekstrahiranja naravnih virov surovin pridemo brez nekih potreb po človeku. Ne, bodo te potrebe zelo manjše. Zdaj, če razmislite, kaj to spremeni? To spremeni vse. Ne, to spremeni, kako funkcionira družba, kako funkcioniramo kot posamezniki, kje vidimo svoj smisel. No, to. Eni rečejo, kaj bomo delali, a ne? Ja. Jaz pa rečem, kako bomo pravzaprav živeli, ne? Ker zdaj točno vemo, zjutraj vstaneš, greš v službo, če boš v službo, boš zaslužil. Zdaj tista ideja o univerzalnem dohodku prije še kako prav, ne? Ker če bomo vsi imeli nek univerzalni dohodek, potem morda bomo razumeli, ampak sva pa zdaj ujeta v to, da smo potem vsi enaki, ne, spet. Ja, jaz mislim, da ljudje se bomo še zmeraj rojevali, zaljubljali in umirali, ne, tako kot doslej, ne, tudi demografija je nekaj, kar se nismo dotaknili, Ja. zelo, zelo pomembni trendi za našo prihodnost. Kaj bomo delali? Ali bomo pesniki ali bomo pa vojaki? Se bo treba odločiti, ne, ker nekako se bo treba zamotati. Mislim pa, da in danes in v tem prehodnem obdobju, pa mislim, da tudi takrat, ne, bo pomenilo, da vsak posameznik pač išče nek svoj smisel, neko svoje poslanstvo, nekaj, kar ga življenjsko izpopolnjuje. Mogoče bodo, ne vem, ko pridemo v to obdobje AI-ja in robotizacije, se kakšne stvari, pač kakšne kariere, kakšne življenjske poti ne bodo več toliko zanimive, aktualne, se bodo odprle pa druge, no. Tako da jaz si ne bi preveč obremenjeval, ne, pa zdaj neka taka eksistencialna vprašanja postavljal. Živeti je treba vsak dan in vsakem dnevu iskati svoj smisel. Je pa zanimivo še to, kar bi dodal, ne, kar si načel prej, ne, z vidika, ne, tega rat racea, v katerem živimo zdaj, ne, tega pehanja za materialnim, finančnim standardom, ne, spet, kakšne bodo implikacije tega, ne. Če bo na voljo vse, kar si zaželiš, ne, se pravi in hrana, materialne dobrine, ne, če bo vse to proizvedla umetna inteligenca in roboti, ne, bo konec koncev tudi upadla, ne bo več potreb ne po denarju, ne po neki razslojenosti, oziroma še vedno boš mogel imeti en družbeni razred ljudi, ki bodo upravljali ali pa vodili ali pa razvijali to umetno inteligenco in robote, ne, ampak gotovo se bo pa človeška družba, način, kako ta sploh ustroj, mehanizmi, kako funkcioniramo, izjemno spremenila. Imam 2 poti še, glede na čas, ampak bom, ko si rekel, ali bomo vojaki ali bomo pa pesniki, sam vlagaš, na primer si svoj denar dal tudi v hrano, pa v gostinstvo. Ti se vidiš bolj v pesništvu, vidim, ne, da nekaj za dušo. Absolutno, absolutno. Ta druga Sem pa tudi lovec, tako da ribič, tako bom rekel, ribič, no, tako da imam še vseeno neko, skušam držati ravnotežje, no. Ta del, ko si pa omenil, da s tem se podre morda tudi lakota, s tem se podre morda tudi ta problem pomanjkanja, če se vse spremeni. Ja. In tudi so pa pri demografiji, ne. Tudi zanimiv take iz tega je, ne, ki pravi, da bo na koncu bo ta tehnofevdalizem, kakor ga Varoufakis poimenuje, ne,
rezultiral v najbolj utopičnih sanjah socializma. Ne? Skratka, A verjameš v to? jaz mislim, da je taka pot popolnoma realna. Ne? Popolnoma realna. Mogoče ne v 100% v nekih končnih ekstremnih stanjih, ampak trend pa zna iti v naslednjih desetletjih v to smer. Pot do tja bo pa gotovo ne bo premočrtna. Tako da tudi in gospodarstvo in družbe bodo morale se na to nekako odgovoriti, najti neke odgovore na te stvari, ki se dogajajo. Ne. Že zdaj se dogaja, pač, da ta tehnološki napredek je koncentriran v res peščici podjetij, kjer ima moč peščica ljudi in tako naprej. Ne. In ta razvoj v to, da se izdelki, rezultati te revolucije, ki se nam bo zgodila, res končajo na način ali pa pridejo do vsakega prebivalca našega planeta. Ta je idilična predstava, a ne? Ena je, na primer, če gledamo... Ne bo na koncu, pot gotovo do tja ne bo idilična. No. Tudi jaz nisem pristaš, kot sem že prej rekel, teh 100% ciljev. Ne. Ampak pomembni so trendi in pomembno je na koncu neko agregatno stanje, neka entropija sistema, zdaj v primerjavi s tem, kar bo čez 20-30 let. Ker Vida Groznik, na primer, raziskovalka umetne inteligence, ki dela na računalniški fakulteti, je dobro rekla, veste, vi se morate zavedati, da tista družba, tisti posameznik, ki mu bo na koncu uspelo, ker, kot si tudi sam dejal, zdaj je nekaj posameznikov, ki držijo v resnici niti, pa vzali so države, nad temi preboji, tista, ki bo prva zmagala, tista zavlada v resnici celemu svetu, lahko. In zato so v ozadju res potekajo poglobljene debate, ki mogoče niso toliko vidne globalni javnosti, ne? Te etično razmišljanje, kaj narediti, da zadeva ne bo šla izvajeti. Ne? Ker tudi temu nisva govorila, mogoče sva zelo optimistično predstavljala rezultate teh sprememb tehnološkega razvoja, ki se dogaja. Ampak po drugi strani so tudi ogromna tveganja. Če ta razvoj pripelje do situacije, kjer ima ena oseba ali pa ena država ali pa ena zelo ozka skupina oseb kontrolo in to svojo moč in kontrolo potem izrabi na način, da si podredi ali pa da izkorišča ostali del sveta, je pa to izjemno črn scenarij. Ne? Sam si prej omenil Elona Muska, naprimer, kako si on to predstavlja, ampak prav Elon Musk, naprimer, je v tem mandatu Donalda Trumpa pokazal, da bi bil en človek s takšno močjo, sploh če bi bil to on ali pa kdorkoli drug, sila problematičen, z njegovim vmešavanjem v evropske volitve, z njegovimi parametri sporočanja novic in določene, kaj kdo od nas vidi, z njegovim videnjem sveta, ki pa je zgolj in samo njegovo, ni nujno, da si ga deli 99% vseh ostalih ljudi. Zato se strinjam s tabo, mene to zelo skrbi, da naprimer Sam Altman ali pa Elon Musk ali pa saj na Kitajskem ne poznam imen, ampak zagotovo obstajajo ljudje ali pa v Indiji, da imajo to moč. Zato rečem, zelo lep scenarij. Ampak... Vedno imamo dve plati enega kovanca, yin in yang. Vsaka dobra stvar je tudi za kaj slaba in obratno. Vsaka slaba stvar prinese tudi kaj dobrega. Jaz mislim, da Elon Musk je gotovo posameznik, ki bi ga postavil na prvo mesto iz vidika, koliko je vplival na svet v zadnjih 30 letih. Se pravi, ta njegov tehnološki genij, ki je spet pripeljal do tega, da so se razvila električna vozila in baterijski hranilniki. Tudi baterijske hranilnike v bistvu prva na neki malo večji dimenziji oziroma skali začela proizvajati Tesla. Kitajci so potem to tehnologijo samo pač ponotranili, izboljšali, naredili scale-up in tako naprej. In on je te praktično globalne industrije so se razvile na podlagi njegovih idej in razvoja. Od enega človeka. Na podlagi tega je tudi neizmerno obogatel, ampak spet to svoje premoženje vlaga v nekaj, kar on vidi kot napredek človeštva. Zdaj pa problem je pa to, da on tako vidi. Jaz sem popolnoma prepričan, da ima on najboljše namene.
on res želi dobro, ampak ta presoja je pa izrazito subjektivna. Zdaj, kako omejiti, da ne bodo dobri nameni posameznika postali nek slab omen za civilizacijo ali pa za družbo. Ker pot v pekel je tlakovana z dobrimi nameni. Tako, dobro si zdaj mi rekel, če pogledamo res te preboje. Ampak če pogledamo v nebo, govoril sem z astrofizičarko Slovenko, ki je rekla, veste, on ima idejo, da bo okoli našega planeta in že zdaj ima več kot 8000 satelitov, jih nekoč 30 000. Pustimo to, da mi ne bomo več videli v vesolju, ampak predstavljajte si samo eno napako enega satelita in bomo kar naenkrat odrezani od celotnega vesolja zato, ker bodo smeti, ki jih je pustil en človek in za katere se nismo strinjali, odrezali ves napredek, ki bi lahko bil. Ja, mislim, mi, Evropejci, pa tudi Slovenci, zelo radi razmišljamo o problemih. Vsaka ideja, ne nora ideja, vsaka ideja, vsaka nova stvar, vsaka nova investicija, se takoj najde nekdo, ki bo rekel, aha, ampak zaradi tega je pa to slabo. In to je spet tista družba udobja, ki vsako noviteto, vsak napredek dojema kot grožnjo. Jaz nisem takega mnenja. Jaz mislim, da je treba stremeti k napredku, k razvoju. Ja, včasih bomo zavili na kakšno stran pot, včasih bomo pač naredili kakšno škodo, ampak dokler bo naslednji korak k odpraviti škode ali pa se vrniti nazaj na neko pot naprej, v višave, če temu tako figurativno rečemo, ki govorijo v vesolju, je to samo za podpreti in ne sem to tudi v tem aktivno sodelovati. Čisto za konec, za zdaj izgleda, da si se vedno dobro odločil, ko si kaj investiral. To je ta, ko se rečejo Američani, sem prebral, happy turkey fallacy, ta iluzija srečnega purana. Vsi ameriški purani so srečni, ker mislijo ljudje, kako skrbijo zame, me hranijo, in se pogovarjajo med sabo, kako so ljudje fajn, ampak polke pridejo za ta Thanksgiving na mizo, oni pa ne govorijo več. Enako je pri meni. Veliko govorimo o mojih uspešnih zgodbah, ampak brez skrbi so tudi napačne odločitve, investicijski podvidi in tako naprej. Ni popolnosti, nobeni popoln. Vsi delamo napake, vsi se odločamo na podlagi nekih predvidevanj, na koncu pa potem svet se odvrti po svoje. In tega se moramo zavedati, v tem iskati neko izziv, veselje, se veseliti uspehov in se nekaj naučiti tudi na neuspehih. Hvala lepa. Vse v teh neuspehih lahko kdaj drugič posnamemo kakšen podcast, prav? Lahko, tudi ne bo najkrajši. Ta je bil pa res namenjen temu, kako ti vidiš svet, ki nas čaka, sploh z vsemi temi izhodišči, ki jih kot podjetnik, gospodarstvenik, vizionar tudi na nekih področjih imaš, in je bilo prav prijetno klepetati in postavljati tudi težka vprašanja. Hvala lepa za povabilo. Moram reči, da sem kar užival v debati. Upam, da se bo poslušalcem zdela aktualna in zanimiva, da nisem preveč bluzil. Ne, nisi. Pa demografije se sploh dotaknila nisva. Evo, še ena tema za naslednjič. Hvala lepa, do naslednjič. Hvala. Hvala lepa za povabilo. Vam pa hvala lepa, ker ste bili z nama. Verjamem, da ste ob vseh teh razmišljanjih tudi vi, kje se vprašali, samo res, kaj pa bo oziroma kako bo to izgledalo. Hvala, do naslednjič.